Spoštovane dame in spoštovani gospodje, lepo pozdravljeni tukaj v hotelu A na današnjem uradnem tehtanju pred jutrišnjim spektaklom, ki nas čaka ob 20. uri v dvorani Golovec v Celju. Seveda govorimo o Valhalli Fight Night 4. Jutri bo na sporedu 9 borb, od teh 6 po amaterskih pravilih in pa 3 profesionalne borbe. Sedaj pa najbolje, da kar začnemo z uradnim tehtanjem. V prvi borbi večera najprej vabim borca iz Gruzije, Ilija Nozadže. Teža 69,8. Sedaj pa njegov nasprotnik, prihaja iz Slovenije, borec Tilen Toplak. Sedaj pa smo že pri drugi borbi večera. Najprej vabim borca iz Slovenije, Matevž Jugovic. Teža 84,2. Sedaj pa njegov nasprotnik, prihaja tako isto iz Slovenije, borec Anže Vujčić. Teža 82,8. Borbi večera. Najprej vabi borca iz Bosne in Hercegovine, Alen Čufurović. Teža 70,2. Sedaj pa vabim njegov nasprotnik, ki prihaja iz Slovenije, Urh Krajnčan. Teža 70,1. Sedaj pa smo že pri četrti borbi večera. Najprej prihaja borec iz Avstrije, Sebastian Zilke. Teža
teža 71,7. Sedaj pa vabim njegov nasprotnik, ki prihaja iz Slovenije, Jaka Vujčić. In bližamo se že vrhuncu. Na sporedu peta borba večera. Najprej vabi borca iz Kosova, Demahmet Sinani. Kilograma. Sedaj pa vabim njegov nasprotnik, ki prihaja iz Slovenije, borec Luka Štiglic. In pa smo že pri šesti borbi večera. Najprej vabim borca iz Kube, Andres Ramos. Sedaj pa vabim njegov nasprotnik, ki prihaja iz Slovenije, Aleksander Drabinca. In pa smo že pri sedmi borbi večera. Sedaj se začenjajo profesionalne borbe. Najprej vabim borca iz Avstrije. Najprej Anton Franič. Sedaj pa njegov nasprotnik, ki prihaja iz Slovenije. Tukaj je Ibrahim Šabani. Napetost narašča, kaj ti smo že pred zadnji borbi večera, pri osmi borbi. Najprej vabim borca iz Amerike, Alex Stephens. In 60,2.
Sedaj pa vabim njegov nasprotnik, ki prihaja iz Slovenije. Tukaj je Staš Resnik. Sedaj pa zadnja borba, večera, ki bo jutri, deveta borba. Najprej vabim borca iz Italije, tukaj je Daniele Sgerza. Najjaco! 69,8. Sedaj pa vabim njegov nasprotnik, ki prihaja iz Slovenije, borec Matjaž Vičar. Ki nas čaka jutri na spektaklu. Upam, da že imate svojo karto, če ne pohitite, kajti jutri bo spektakel od 20. uri v dvorani Golovec v Celju. Skratka, tehtanje je zaključeno. Vidimo se jutri na spektaklu. Do naslednjič. Lepo bodite in lep večer še naprej. Hvala. Hvala.